Poslušal bi rad, kaj bojo povedali. To je vse. Bomo pa videli. Gospod Hanže, kakšne možnosti ima danes Levica? Kakšno Levico mislite? Levica, ki se danes tukaj dobiva. Ne vem, ali je to Levica. Vse, nisem čist prepričan, da se je to Levica, ampak je nekaj političnih strank, ki se pogovarjamo. Vse ni nujno, da se samo Levica pogovarja. No, je zdaj upravijo, da so oni edina Levica, njih pa danes ni tukaj. Vredo, vse je prav. Jaz v Levici mislim, da so tisti, ki zagovarjajo socialno pravičnost, zaposlitev ljudi, in tako naprej. Ste potem vi Levica? To samo vse, to pa vsekakor. Taka klasična Levica, ne politična Levica, ker to... Te opredelitve strankarske so malo čudne. Ampak okej. Glede na to, da pač bi vsi radi, da bi v Sloveniji bilo kaj drugač, res ta stranka je že takrat dala drugačne predloge pred volitvami in zdaj bomo pač videli, kaj bomo lahko skupaj drugimi, če imajo podobne ideje, naredili. Če pa rečem kaj o ukrepih, to je samomor, te, kar vlada predlaga, samomor državno. Je sicer dobro tudi to, da je treba še recimo prihodkovno stran dvigni, kar pravi nekatere stranke, ampak je mislim, da je še pomembnejše razvoj. Zaposlovanje. Vse te ukrepi, ki pa so pa v glavnem odpuščene, zmanjšene in seveda v resnici grški scenarij. Tako da, to. Lahko iz tega nastane mogoče kakšna nova zgodba Levica, recimo neka preporod na levem političnem bloku? Ne vem, to bomo videli. Jaz nič posebnega ne pričakujem. Pričakujem, da bom videl, kaj druge stranke mislijo o nekaterih projektih. To ni skrivnost, da sem že takrat povedal, da mi lahko sodelujemo na projektih, posameznih projektih, ki so v skladu z usmeritvami TRS-a, tako kot smo sodelovali recimo pri družinskem zakoniku z vladno stranko, z opozicijo iz parlamenta in z neparlamentarnimi strankami, tako kot pri T6 sodelujemo z drugimi strankami, z drugimi gibanji, tako je lahko, da tudi v kakšni drugi stvari sodelujemo spet z drugo paleto strank. Hvala lepa. Vsem. Deset procentov jih mora priti drugič našo tiskovno konferenco, bote več vedeli, kaj ste le. Revolucija radi.